No dobre, nadaljujemo zdaj z drugim videom gospoda Šuma, Mihata in zdaj pa gremo kar direktno na to, kaj so oni častili na satanizem, na levija, kar ti sam začne. No? Ja, jaz sem pri 19 letih z svojim sosedom, moram prej povedati, začel sem poslušati heavy metal, death metal glasbo, ki jo poslušam še zdaj sicer, ampak takrat sem bil mlad, upornik in tako naprej. In sem spoznal, v bistvu on je mene spoznal, no, z človekom, ki je edini človek na svetu, ki ima dovoljenje, da časti satana, a to je Anton Chandon Lavi, The Church of Satan, ki je v Ameriki. In ta moj sosed me je začel učiti to. In mene to kot mladega metalca, seveda satan, ne, in tako naprej, inspiriral. Da, inspiriral, da ne probam pa še jaz, ne. In tako sem prišel, smo imeli svoje skaznice, imeli smo oblačila in stopnje in tako naprej, ne. Ja, ampak sem pol po... Je bil tudi v Ameriki, si mi... Da, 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 on je bil 3 leta, se je pri njem učil. Pri komu? Pri temu levi? Pri Laviju, ja. Pri Laviju. Ja, ja, pa učili smo se tudi od Crowleya, Aleister Crowley, The Book of Law, naprimer, knjigo zakonov in tako naprej. Kakor veste, on je ustanovitelj satanističnega kulta, tako, ja. Črto Šetan in on je na najvišji stopni. Bil, ja, pokojni že, ja. Čaščenje, ja, satan. Ja. Za njega pravijo, da je najbolj evil man on the planet. Zdaj me zanima, če je ta tvoj sosed, takrat znanec, še živ, ali? Še živ. Je še živ. Ja. Pa je kaj, verjetno še časti, ali je... To pa ga nisem vprašal, ne. Ker jaz sem odšel tam, v roku enega leta tam sem odšel. Mi je bilo dovolj. Nekako sem čutil, da to ni to več. No, dej, omenil si, da si nosil takrat, ko si bil mlad. Ja, poznali so me, da sem nosil križ približno take velikosti, kar je smešno. In okoli obrnen, seveda, ne, na špagi in 666 na vsaki, se pravi, na vrhu križa, v bistvu v tem primeru od spodaj, ob strani, na levi in na desni, 666. In korpus, Jezusov korpus, tako, je bil si dole vzel. Tako, ne? Jezusa sem odtrgu dol. Da so te vsi spoznali. Tako. Da so vedeli, kdo je. Mene zanima, zdaj, ko sem se spomnil, ali ste to, ko se takrat tistemo leto pa pol, ko si bil ti s tem možakarjem, ali ste delali črne maše, ali ste kaj ste uporabljali, kri, ali ste, ne, ali no, si slišal kaj ne, tasno? Ne, nič, nobenega sacrifice-a pa to, ampak samo učenje, ko bi rekel, kako samega sebe pripeljati na višji nivo. Predavanje. Aha, na višji. Bolj predavanja, kakor same, v bistvu nismo samih črnih maš delali, ampak smo se bolj učili nauke Crowleya in Lavija. Aha, no, Crowleya in Lavija. Tako je. Satanistične nauke. No, čakaj, so se še nekaj sem pošel. Častili pa smo satan. Častili ste pa satan. Aha, zdaj me pa zanima, to v povezavi, ker si ti tudi, bom rekel, kitaro obvladaš, muskantar si, bom rekel, pri te v metal poslušaš. Rad bi predvsem, da mi obrazložiš, kakšno je pri, ne pri čisto vseh, pri nekateri ali večinoma svetovno znanih metalskih bendov, čaščenje satana. Pa naj zdaj to eden takšen metalc poveda direktno, ne? Čaščenje satana je spet odvisno od benda, ne? Zdaj, eni imajo to kot imič, ne? Da bolj zaslužijo, da so bolj prepoznavni, ne? Nekateri grejo pa to... V besedila tudi? V besedila,
In tudi sami in tudi... osebno so prisotni in se tudi učijo v Church of Satan. Aha, se tudi učijo v Church of Satan, tudi metalci. Imajo med sabo, ampak to bolj res znani, res znani. Res znani. Rečemo, da dam na primer Hypocrisy, od Hypocrisy do Dismember, vem, da so bili pri njih potem, da te stari bendi, bolj novejši, no, bom rekel, ta, black metal. Ne? Black tako, metal. Da. Ne death, ampak black metal. Ja. Čeprav so več ali manj vsi zavedeni od te satanistične metalske glasbe, zaradi tega, ki se vemo mi dobro, da je bil tudi Satan, je bil glavni, bom rekel, muskantar po domače povedano glasbenik včasih na, pri Bogu. Ne? Že pri bluzu, na primer. Ne? Ja, že pri bluzu. Ne, so na crossroadih zakopavali kosti od piščancov, na primer, primer Roberta Johnsona, enega največjega bluesmana, naj bi na crossroadu, na križišču, svojo dušo prodal, da bo boljši kitaro igral, ne? Take stvari. Ja, no, ja. Iz tistega smešno, ampak ja. 666, tako je, ne, tiste ja. Najbolj znane ceste, kjer so mnogi dali svoje duše Satanu. Tako naj je, povedal, ja. Da sem to tudi videl kako leto pa pol nazaj, kjer je Billie Eilish, ne, povedala javno, da je svojo dušo prodala Satanu, ne? In mnogi da, pa ne naredim tega videa, ne, mnogi izvajalci prodajo svojo dušo Satanu, tako, kot reče, kot je do tebe prišel bal, pa rekel, poklepal, pokloni se mi, ne, to je to, ne. Dobesedno pokloni. Ja. In potem jih seveda industrija, kot vemo, promovira. Promovira, ja. Nuclear Assault je, na primer, primer založbe, ki to promovira, ki promovira satanizem. Da, tako, ja. In black metal na splošno. In black metal na splošno, tako da potem se te, kot vemo, mladina je podvrženo Satanu. Celo ena izmed mojih ščerk v drugem letniku, ko je šla, sem v enem videu povedal, v Ljubljani je bil koncert, in vsi so ati mi rekla, poglej, kak je seveda ni povedala, ne? Kaj ve tam dete v enem takih mladih letih, ne? In mi kazala slike iz enega takega koncerta in vsi so držali tako prste, hej, Satan, ne? Sej, najbolj znana je ta 666, the number of the beast, hell in fire is going to be released. Ja. In pol, ko sem je razložil, kaj to je, da se moram v končni fazi tega tudi spovedati, da to je čaščenje Satana. Zato so metalske bende tudi prišli in vsi ste tam častili Hail Satan, pozdravljen Satan. Jaz sem v svoji sobi, same obrnene križe. Samo, no? Me, to pa to. Da, to so vsi prijatelji vedeli. Torej, da. To so naši otroci, ki tega ne vejo. Zaradi tega tako moramo to oddelati, da tudi otroci spoznajo vse te zadeve, da se čuvajo čaščenja Satana in pozdravov Satani, ne? Da. Vseh teh zadev. No, bi še kaj tukaj povedal glede tega čaščenja, kaj na slovenskem prostoru poznaš ti na slovenskem prostoru, ti poznaš, dobro, jaz ne poznam. Ja, mislim, da je njegov učenec od Maga, ki je mene učil, nadaljeval z to organizacijo na rekovari. Kaj bi tudi metalci? Tudi... Da, tudi metalci. Kako me pa ime? Ne smem povedati. Aha, ne smeš povedati, da. Aha, dobro, okej, vredo. Zaradi njegove, mislim. Dobro je, vredo. Nimam dovoljenja, to ne smem. Dobro, vredo. Ampak recimo, že to je potrditev, ne, da je on, vredo, eden glavnih pol metalcev v Sloveniji, ne? Ne metalcev, on praktično spoh ni metalc, on je skinhead. Skinhead. Celo skinhead. Dobro je, okej. Ampak, kaj sem rekel, da on ni tako, kaj niste razumel, ali je... On je nadaljeval nauke Šandona Lavija, The Church of Satan, potem, ko sem jaz že šel. Aha, dobro. Postal je nekako magno.
Pa on, on je muskantar, špila metal glasbo? Mislim, da ne. Aha. Mislim, da ne. Poslušam pa pol. Nisva bila takole, naprimer, ja, takda, ampak samo vem pa, da je pa še prisoten na tem. In tudi bil je dokumentarec o Sloveniji, ampak se ne spomnim, kje bi se to dalo dobiti, o, ki je on govoril o tem. O organizaciji Črtovsej. Aha. Ker preden si ti odprl organizacijo, ki ima svoje ime, ampak ga ne smem povedati, zaradi tega, ker to ni moja organizacija, si mogel dobiti štempel od Lavija samega, da lahko ti učiš nauke njegove. Aha. In tako naprej. Bi še kaj dodal v slovenskem področju glede metalcev in čaščenja? Glejte, metalci in punks in vsi to, to smo, ko smo mladi, smo uporniki. Jaz ne bi vsedal v isti koš, to je čisto odvisno od posameznika, kako on besedila sama interpretira. Če jih interpretira dobesedno, lahko postane satanist. Če mu je samo glasba všeč, je to super, hvala Bogu, da mu je všeč glasba, kakršna naj bi bila. Ampak jaz mislim, da večinoma je to samo zaradi tega, ker imajo radi glasbo. Še sem se nekaj spomnil, zdaj seveda v Sloveniji je najbolj znano v Tolminu, ne? Da imajo priredijo ta največji kamp metalski iz celega metal sveta. Camp, ja, da. Metal camp, tam je bil tudi takrat, ko sem jaz rekel, da mora da je bo potres, pa udar, strele, pa pol tiste nadloge 33, ne, na uri je pol po celi Sloveniji strašansko s 33 posredovanji gasilcev. Takrat je bil tudi tista, ki je kravo, motorno žago, živo, jaz ne vem, kaj je. No, tam tudi te bendi, ne, svetovno znani, direktno povejo in častijo satana in bogoklete izražajo. Kaj se ti misliš glede teh nastopov tam gor v Tolminu? Pa mislim, da je to čisto vredo. Aha, dobro, okej, okay. Dobro, on misli, da je čisto vredo. Vredo, mislim, na te stopne zdaj seveda, k, imamo seveda, iz ne? Glasbenega vidika. Iz glasbenega vidika. Tako, da poudarjam. O, iz glasbenega vidika, da poudarjam. Dobro, to je itak glasbeni vidik, eden vidik, ampak v glasbenem vidiku mi vemo, da nekateri tudi z besedilami govorijo bogokletje, častijo satana in tako dalje. Pustimo zdaj samo primer, zdaj. Blessed zdaj. Are the sick. Eno najboljših plošč od Morbid Angel. Blessed are the sick. Se pravi, mi, razumeš? Blaženi so bolni. To besedno povedal. In to je tudi plošča. Ampak bolni na kaj? Bolni na... Bolni na... Bolni! Zaradi tega, ker smo sveti. A ja, sprevračenje, vemo. Da. Sprevračenje, tako, ne? Tako. Sprevračenje Jezusovih nauk. Tako. Seveda, je bolan. Je bolan. Da, ampak v njihovo, samo po sebi. Da, samo po sebi. Dobre, ajde, bomo to končali ta video tukaj, pa bomo še naslednje kaj povedali.